Naša fantovska ekipa zunaj jih zanima, če si še samska. Žal ne. Ne, hint ni. You're the one that I want. The one that I want. Kaj prav te bi ga vzel? Dobil jaz za vaš ansambl. Še, še plesno audicijo. Ja. Deželak je ravno kar izgubil priložnost, da bi nastopil največji muzikl tega leta, Briljantina. V studiju sta Saša Alešnik in Luka Markus od Božnarja Nečak, ki nam bosta premierno v slovenščini zapela dve pesmi iz muzikla Briljantina. Kurta, eto vidite, da se kurta. Ja, ja, ja. Ste kurva? Ja, se malo. Brez komentarja. Ker jaz skočim te zdaj, ti zdaj me hočeš. Tu, ljubi, jaz skočim te zdaj, ti zdaj me hočeš. Tu, ljubi, jaz skočim te zdaj, res. Jaz grem to gledati. To mora biti na odru še stokrat boljš to. Jaz grem, ta malo pelem po maturi, greva to gledati. Sam je tako zadnje, ki pride v pajkice. Saša Lešnik, Luka Markus, musical Briljantina, premiera ta petek zvečer ob 9. Galusova dvorana in potem naprej po Sloveniji. Vstopnice so na voljo. Hvala lepa, ko sta prišla. Čestito. Tole se že sliši. Super. Ja, čakaš, da rečem. A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.